Pozdravljeni! To je kratka predstavitev 12N, aplikacije za smart telefone, s katerimi se učimo številke v različnih jezikih. Aplikacija vam daje na izbiro veliko jezikov, izberite na primer arabščino. V tem jeziku lahko izberemo katerokoli številko od 1 do 9 mestnih. Ta se izpiše na ekranu, prilagodite lahko velikost pisave. In potem lahko slišite, kako se izgovori. Če želite posneti svoj glas, kliknite na gumb. Za prekinitev snemanja, kliknite ponovno. Hamsa watamanun. Hamsa watamanun. Hamsa watamanun. Na to lahko spremenite jezik. Izberite, na primer, mandarinščino. Številka se izpiše v tem novem jeziku in se tudi v tem novem jeziku izgovori. Drugi nivo se sestoji iz tega, da aplikacija izgovori poljubno številko, izberete samo njeno velikost, na primer trimestno številko. Potem imate tri poskuse, da ugotovite, katera trimestna številka je bila izgovorjena. Po tretjem poskusu aplikacija pokaže pravilen odgovor. Končno, s pretvornikom valut lahko izberete originalno valuto, tako da kliknete na ustrezno zastavo, na primer argentinski peso. Vnesete 1 do 9 mestno številko, na primer 1 milijon pesov. Potem izberete valuto, v katero želite pretvoriti, na primer kitajski juan. In aplikacija, ki uporablja dnevno posodobljen menjalni tečaj, izračuna pretvorjeno vrednost. Številko lahko potem uredite, da jo zaokrožite, na primer na tisočice. In potem izberete jezik, v katerem želite, da se rezultat izgovori, na primer jezik Hongkonga. Tako preprosto je.